23. v mesecu maju je glasbena šola Idrija na gradu pripravila koncert, kjer so nastopili člani godalnega orkestra glasbene šole Idrija. 22-članska zasedba, ki jo vodi Petra Jurič, je v prvem delu odlično odigrala zahtevne in tudi znane skladbe. V drugem delu se je predstavil godalni kvartet v sestavi Nuše in Neži Rejc ter Jane Štremfel in Anje Carl. Čisto na koncu so poskrbeli še za odlično odigrane priredbe pop skladb. V dveh pesmih se je skupaj z godali oglasila še električna kitara. Poslušalci ob zaključku urnega koncerta so si bili enotni. O teh mladih kvalitetnih glasbenikih se bo še veliko slišalo.